Danes je v novicah, poglejte. V Novem mestu bodo urejali cono na Cikavi. V Škocjanu so podelili občinska priznanja. Na taboru Mojca tudi letos otroški vrvež. Lepo pozdravljeni. Že večkrat smo poročali, da voda ob vsakem večjem nalivu v novomeški poslovno-industrijski coni Cikava v nekaj minutah poplavi dobršen del cestišča. Rešitev je ureditev meteorne kanalizacije. Za 2,9 milijona evrov vredno naložbo je mestna občina pridobila več kot 2,3 milijona iz Evropskega sklada za regionalni razvoj. Danes pa je župan Gregor Macedoni z izvajalcem podpisal pogodbo za komunalno opremljanje območja. Z naložbo bodo zagotovili ustrezne pogoje za delovanje tamkajšnjih podjetnikov, ki so jim enkrat ali dvakrat letno povzročale težave meteorne vode. Ki so popravljali je cestišče, prišlo so tudi noter v stavbe, v kleti in ste jim jasno povzročali škodo in dodatno delo po nepotrebno. Tako da verjamo, da z to investicijo, da se bo ta zadeva zdaj pa vendarle uredila tako kot treba. In da bo gospodarska cona Cikava z velikimi poslovnimi priložnostmi še bolj zaživela. Nujno je torej nadgraditi obstoječo komunalno infrastrukturo. Torej, investicija zajema dva sklopa, gre za tako imenovani cesti 2 in 3 v tej coni, predvsem pa gre za meteorno kanalizacijo, ki bo potekala ob trasi državne ceste, torej med Novim mestom in Šentjernejem in potem sam izliv v tukajšnji potok Šajser. Dela začenjajo v prihodnjih dneh in naj bi jih dokončali v letu dni. Torej, gre že za tretjo gospodarsko cono, torej rešujemo infrastrukturo, ki bo podpirala nadaljne investicije, torej po gospodarski coni Brezovica, v nadaljevanju Livada, sedaj še tukaj poslovna cona Cikava. Novo zgrajena infrastruktura na Cikavi bo podlaga za bodoče naložbe na tem območju, ki je danes pozidano med 20 in 30 odstotki. Gospodarstvenici in gospodarstvenika so sinoči prejeli nagrado Gospodarske zbornice Slovenije za izjemne gospodarske in podjetniške dosežke. Že 53-tič jim je pripadla kot priznanje za njihovo večletno uspešno vodenje podjetja. Nagrada za leto 2020 je šla v roke tudi Marti Klevišar, direktorici podjetja Adria Dom iz Črnomlja, ki ga vodi od leta 2018. Adria Dom v 100-odstotni lasti novomeška Adria Mobil je proizvajalec mobilnih hišk in visokokakovostnih šotorov za glamping. V skoraj 20 letih obstoja so izdelali več kot 15 tisoč enot, lani prek 1300. Njihove produkte najdemo v 380 kampih v 30 državah. Vodilne tržne deleže pa dosegajo predvsem na Hrvaškem in v Italiji. Poleg rasti prihodkov beleži družba rast dobička, dodane vrednosti in donosnosti kapitala. K izjemnemu poslovanju prispevajo strateške usmeritve družbe. Direktorica Marta Klevišar se je v zadnjem obdobju usmerila v preobrazbo notranjega delovanja družbe s poudarkom na digitalizaciji proizvodnih procesov, vitkosti poslovanja in bolj agilni organizacijski kulturi. Poudarek je bil predvsem na zaposlenih, njihovem izobraževanju, izboljšanju kompetenc in veščin in nagradnji medsebojnih odnosov. Družba je sicer v zadnjih 4 letih vložila dobrih 5 milijonov evrov v povečanje proizvodnih in skladiščnih zmogljivosti, nakup zemljišča, avtomatizacijo ter digitalizacijo proizvodnje in poslovanja. Na včerajšnji dan leta 1819 se je rodil misionar in raziskovalec Belega Nila Ignacij Knoblehar. V spomin na velikega rojaka in neutrudnega borca proti suženstvu v Škocjanu prav na dan njegovega rojstva praznujejo svoj občinski praznik. Letošnje Knobleharjevo so sklenili včeraj slavnostno podelitvijo priznanj. Osrednji dogodek slavnostne seje so tradicionalno naznanile fanfare škocjanskih rogistov. Občinsko priznanje si je s prizadevnim delom zaslužil ustanovni član in kar 28 let predsednik škocjanskega govedorejskega društva Ivan Povšič. To mi ogromno pomeni tudi delo za v bodoče, kajti s člani je prijetno delati, ker to so govedorejci so preprosti, kmetje. In jaz upam, da bomo še naprej tako sodelovali,
kot smo do zdaj. V zgodovino lokalne skupnosti se je zapisal tudi dolgoletni vodja škocjanskih ljudskih pevcev, Fantje z vasi, ki letos praznujejo častitljivo 25-letnico delovanja, Jože Krmc. Priznanje mi je na nek način zelo pozitivno presenetilo, sem zelo vesel, se moram zahvaliti in sem ponosen na svoje fante, da me podpirajo, da mi prepuščajo vse v roke, mi zaupajo in da smo ne samo po pevski liniji, tudi po osebni liniji dobri prijatelji. Vsled plodnega sodelovanja, ki je v zadnjem obdobju botrovalo kar štirim temeljitim prenovam pomembnih odsekov regionalnih cest, so v Škocjanu občinsko priznanje namenili tudi državni direkciji za infrastrukturo. Le z dobrim sodelovanjem lokalne skupnosti in države lahko nastanejo dobri projekti, to je dobra praksa. Res je, zelo smo počaščeni, da se je občina spomnila na nas. Sodelujemo, kot sem rekla, zelo korektno. Občina se trudi pripravljati projekte, mi jih izvajamo, tako da jaz upam, da bo tudi nadaljne tako. Osrednji govornik na sklepnem dejanju letošnjega Knobleharjevega je bil državni sekretar v vladnem uradu za Slovence v zamejstvu in po svetu Dejan Valentinčič. Škocjanski župan pa je spomnil na v zadnjem letu končane naložbe. Pridobili smo novo krožno krožišče v Dobruški vasi in tega te investicije sem res izjemno vesel in ki je tudi pomembna za sam prostor. Naslednja je tudi rekonstrukcija cestišča v dolžini 1,6 km od Škocjana proti Stari Bučki. Komunalno opremili so tudi novo stanovansko sosesko v Hrastuljah, načrtovane prenove državnih cest z izgradnjo dveh krožišč in večnamenski kulturni dom pa bodo ključni izzivi občine v prihodnje. Osnovnošolci in srednješolci že uživajo v počitnicah. Na šolskem centru Krško Sevnica pa so dopoldne postavili piko na i temu nenavadnemu šolskemu letu. Svoje dijake so namreč seznanili z uspehom na spomladanskem roku poklicne mature in jim izročili spričevala. Na šolskem centru so se korona razmeram dobro prilagodili, saj na letošnji maturi beležijo boljše rezultate kot minulo leto. Tega smo posebej veseli, še posebej pa tistih najboljših, kar skupaj 26 jih je, 20 na poklicni maturi in 6 na zaključnih izpitih. Od tega imamo 4 diamantne z vsemi točkami in 7 odličnih, oziroma zlatih. Nasploh je bil uspeh 91%, kar smatramo, da smo v nekako v tem merilu slovenskem in smo, lahko rekel, na koncu zelo zadovoljni. Da je pred maturanti lepa prihodnost, tehnični poklici v gospodarstvu so namreč iskani, je ob podelitvi spričeval dejal direktor šentjernejskega podjetja Eltek, ki je prispevalo nagrade za najboljše dijake. Poznam dobro, da so dobri urodjarji ali pa obdelovalci kovin. Poklicne šole so cenjene in teh poklicev manjka in so tudi zelo dobro plačani. Z rezultati in s šolo so zadovoljni tudi maturanti. Dobil sem veliko delovnih navad, učnih navad in pa veliko znanja sem tudi odnesel. Ta šola je dala marsikaj, veliko znanja. Rekel bi, da učitelji so zelo strastni, ogromno pomagajo. Zelo mi je všeč, ker je majhna in se profesori posvetijo vsakemu dijaku posebej. In ob ustreznem zanimanju dijakov tem omogočijo, da so jim ob koncu šolanja vse poti odprte. Na taboru mladih Mojca v Dolenjskih Toplicah bo to poletje ustvarjalno in dejavno počitnice predvidoma preživelo približno 1500 otrok iz vse Slovenije. Mnoge Mojčine vesele počitnice, ki potekajo že 29. leto, tako navdušijo, da se vračajo tudi prihodnja leta, nekateri pa so letos prvič. Sodeč po videnem lahko vsak otrok najde nekaj zase v množici dnevnih dejavnosti. Meni je najbolj všeč tle, da smo na bazenih in lahko se spuščamo po toboganih in tudi hrana mi je zelo všeč. Letos sem se odločila, da spet pridem zaradi tega, ker so si prijazni, spoznam nove ljudi in tudi lahko prispimo. Prijateljica mi je povedala, da se je prijavila tukaj, mi je zvenelo zelo lepo in sem hotela probati in sem zelo vesela, da sem prišla.
Meni je tukaj zelo všeč, tle sem že tretje leto svoje sestrično, zabavno je, vsi so zelo prijazni. Sem hotel eno novo izkušnjo, je pa zelo zanimivo, ker imamo veliko novih aktivnosti. To so počitnice brez mobitela, kakršnih koli napravta. Tukaj mi je všeč zato, ker dobim nove prijatelje. Se mami spomnila, če bi šli na kakšen tabor, so pa že 4 leta tle in ja, nam je ful dobro, najboljši pa je, ko imamo aktivnosti, pa plavanje. Meni pa tle najbolj všeč, ko se zabavamo, pa se gremo kopat, pa tle prespimo. Mentori so predvsem študentje pedagoških smeri oziroma tisti, ki so radi v družbi otrok. Kar mi otrokom damo, ni enako s tem, kar otroki dajo tukaj nam. Torej, otroci so tukaj zlato, naša energija in jaz si ne predstavljam življenja brez tega tabora in otrok tukaj, ker tu je nekaj najlepšega, kar se je zgodilo celem letu. Na otrocih je epidemija pustila posledice, opažajo na taboru, zato... Veliko delamo na odnosih v sklopu vseh športnih, rekreacijskih, ustvarjalnih aktivnosti, ni da ni. In povežemo s kopanjem v bazenu, odlično hrano, s čudovito naravo. V društvu Mojca pa po novem staršem prav tako zagotavljajo dnevno varstvo. Lepo se imata tudi bratec in sestrica iz Novega mesta. Zelo dobro. Kaj počneš? Se igram, se zelo zabavava, pa igrava se, spoznavava druge prijatelje. Otroci so ves čas zaposleni, dejavnosti se udeležujejo tudi med prostim časom. Letošnje rdeče nit tabora pa je lov na zaklad, ki ga na koncu tudi najdejo, z veseljem povedo. Za konec pa znova v novomeško občino. Najmlajša in po številu prebivalcev najmanjša krajevna skupnost je Karteljevo. Nekoč pretežno kmetijska in danes infrastrukturno dobro podprta krajevna skupnost se ponaša z druženjem krajanov ob vseh priložnostih. Krajevno skupnost sestavljata le dve vasi, Dolenje in Gorenje Karteljevo. Imamo mi v spomenu, ko so nam pripadovali dedki pa babice, kako je to ime nastalo, ne? Na račun tega grada, ko je naš grad tlegor nad vasjo, ne, so graščaki hodili na obisk in so spraševali, kje je ta grad. Pa so vsi hoteli kar na levo, kar na levo in postalo je Karteljevo. Čeprav grad Hmeljnik ni del karteljevske krajevne skupnosti, pa je bil skozi stoletja močno povezan z domačini. Po pričevanju so bili tle vaščani pokojni že v službah. Je bil vrtnar, je bila kuharca, je bila recimo sobarica, pa je bil gozdar in tako naprej in so bili gor v službah. Do gradu vodijo sprehajalne in pohodniške poti. Tamkajšnji travniki pa privabljajo številne čebele. Lokacija za naše čebele je krasna, perfektna, res da je mogoče avtocesta malo blizu, ampak naš med je čist, delamo predvsem v višji schemi, pridelujemo med. V krajevni skupnosti so zvesti tudi vinogradniški tradiciji, zato na tamkajšnjih pobočjih vinogradov in zidanic ne manjka. Dejansko skoraj po moje tam cirka 80-85% krajano ima svoj tisk kotiček, svoj vinograd ali svoj hramček ali kakorkoli vikend. Srce kraja predstavlja nekdanja šola, zgrajena leta 1908, krajani pa so jo temeljito prenovili leta 2017. Prostor v šoli in okoli nje lahko krajani koristijo tudi v zasebne namene za praznovanja in druženja. Zato bi lahko rekli, da je sama šola in prostor okoli nje stičišče športnih aktivnosti, druženja in povezovanja. Na druženje krajanov se še danes radi vračajo nekdani sovaščani, nekateri med njimi znani novomeščani. Karteljevo, moja draga rodna vas domača. Tu sem se rodila, tu sem preživela otroštvo, tu v to prelepo nekdanjo osnovno šolo sem prvič sedla v šolske klopi. Več pa si poglejte v oddajah, Novo mesto živi in doma je lepo. Toliko iz uredništva novic. Preživite prijeten in ohlajen večer, jutri pa znova vabljeni v našo družbo.